V tem videu bi rad združil vse, kar je bilo povedanega v nekaj osnovnih videih do zdaj. Mislim, da so bili štirje. In sicer prvi bil uvodni video v SQL, pa video o združevanju tabel, joinanju tabel. Potem pa sta bila še dva videa, ki sta opisovala ETL in pa zvezde v podatkovnem skladišču. Ta slednja dva sta bolj za orientacijo za današnjo zgodbo. Ampak danes bomo šli na en sprehod. Pravzaprav niti ne vem, kam nas bo zadeva pripeljala. Mislim, da bom demonstriral vse te koncepte, ki sem jih razlagal v teh prejšnjih videih. Če se spomnimo, še čisto na kratko, še enkrat ponovimo. Mi imamo v našem podatkovnem skladišču, za to demonstracijo sem naredil enega majhnega, imamo dve zvezdi. Ena se imenuje FSTN, v kateri so stanja, okrog katere imamo dimenzije. Ena dimenzija so konti, druga dimenzija so produkti in tako dalje. Valuta. Zato, da bo slikica bolj simetrična, narišem še dve dimenziji. Druga taka zvezda, ki nam je na voljo v našem podatkovnem skladišču za to demonstracijo, je pa FIP. Se pravi, izkaz poslovnega izida, ki ima prav tako neke dimenzije okrog konti. Dimenzija prihodkov in odhodkov, PO, komitent in tako dalje. Ne? Se pravi, tudi tu bom zaradi simetrije narisal še dve. Skratka, če se spomnite, smo tole zadevo narisali tudi malo drugače. In sicer smo je formulirali na ta način, se pravi v srednjem delu FSTN in FIP, ki sta, rečemo temu, v centru vesolja. Okrog njih pa v orbiti krožijo, narekovajo seveda, te naše dimenzije, ki so nam na voljo, se pravi konti, produkti, kaj smo rekli, valute in tako dalje. No, kako zdaj to zgleda v življenju? No. Odprem si okno in začnem pisati SQL. Najprej si tole okno nastavim, tako da bo lepo vidno za naš demo. Še malo ga bom prestavil. Tole je zdaj neplanirano, ampak ok, ne bo nam vzelo preveč časa. Tako. Takole. To je pač eno od orodij, ki mi omogoča pisati SQL. Orodje se konkretno imenuje PL. SQL developer, ampak to ni nujno zdaj, da uporabljam lih tole orodje. Osnovno orodje od Oracla se imenuje SQL Plus, mislim, da ima celo zvezdico tukaj, in je ravno tako orodje, ki omogoča neke funkcionalnosti, predvsem pa pisanje SQL-a. Ne? No, kakorkoli tole orodje, ki ga trenutno uporabljam, ima eno stvar, ki se reče browser, in v tem browseru jaz lahko pogledam med drugim tudi tabele. Ne? In vidite, gledajte, tu imam tabele, dve tabeli FIP in FSTN in imam tabele, ki so imenovane sprejaj z D-jem, to so dimenzije. No? Se pravi, dimenzijo bilančnih objektov imam, pardon, pa imam dimenzijo komitentov, no, kako se zdaj tega rešim, dimenzija komitentov, pa dimenzija konto, dimenzija obrestnih indeksov, dimenzija prihodkov in odhodkov, dimenzija pogodb, dimenzija produktov, dimenzija preostalih zapadlosti, dimenzija valut in dve osrednji fact tabeli. In če zdaj gremo na tole našo slikco tukaj, lahko rečemo, da imamo tu noter dve osrednji fact tabeli z temi našimi dimenzijami okrog, iz katerih lahko tvorimo te dve zvezdi. Naslednji koncept, o katerem sem govoril, so bili vtičniki. Ne? Spet, če se spomnimo, smo imeli tole osrednjo tabelo, vedno znova padem na to finto,
ne morem risati. Se pravi, smo imeli osrednjo tabelo, FSTN, potem sem pa rekel, ta tabela ima tukaj neke zadeve, ki sem jaz izumil besedo vtičniki, in to so neke informacije, na osnovi katerih jaz lahko povežem dimenzijo, in če se odločim, povežem dimenzijo, recimo, produktov zraven. Na? In to povezovanje, če se odločim, lahko tukaj iz tega naredim dimenzijo komitentov, vtaknem noter, na? Pa vtaknem še dimenzijo kontov in imam vse te informacije na razpolago za gledanje, na? Za analizo. Brez teh vtičnikov oziroma brez pripetih dimenzij imam zgolj eno tabelo, ki ima neke stvari, ki ima jaz pravim vtičniki, pa si dajmo pogled, kako to zgleda. Se pravi, napišemo select v tole tabelo, zgolj samo v tole tabelo, dajmo drugo barvo tole, se pravi, pišemo SQL v tole noter. SQL, pa probajmo. Se pravi, select, SQL, ima te elemente, select, from. Zdaj, če bi hotel pisati tako v mojem vodnem videu, bi tukaj povedal, na katerem področju in dobim tole, ta seznam, ker pa sem zdaj jaz že, rečemo temu, logiran, ali pa pišem SQL direktno v tem področju, mi tega tu spredaj ni treba pisati. Tudi, če vem te tabele na pamet, lahko tale moj browser zrolam navzgor, pa si ga postavim takrat, ko ga rabim. Se pravi, select from fstn, to je naš osnovni select. Če zaženem select, v tem orodju je to za F8, dobim tole tabelco. Se pravi, zdaj gledam direktno v tole tabelo. Napisal sem osnovni select, pokaži mi vse zapise iz te tabele in dobil sem tole. Tukaj spodaj vidim, da sem dobil prvih 500 zapisov. Če kliknem tole, dobim naslednjih 1000, naslednjih 500, pa še 500. Skratka, tu imam zdaj, če tole malo zaskrolam, imam tukaj 1500 vrstic, prvih 1500 vrstic iz te tabele. No, kje so zdaj tile vtičniki? Poglejte, recimo, tukaj sem rekel, da imam vtičnik za dimenzijo produktov. To je tole. Vtičnik dimenzije produktov ni nič drugega kot stolpec v tej tabeli, v katerem se nahajajo tiste vrednosti, ki v dimenziji produktov identificirajo vrstico, ki jo moramo prilepiti. Če se spomnimo našega predavanja o joinu, to slikico smo imeli takrat priključeno, smo rekli, aha, tukaj so naše, spet ne morem risati, tukaj so naši ID, to je ta stolpec, ki se tukaj prepiše in osnovi teh vrednosti se v drugi tabeli iščejo enake vrednosti, se pravi, v tej tabeli se iščejo enake vrednosti in se na osnovi teh pripišejo tele vrednosti tukaj. Če zdaj to čečkarijo tukaj omaknem. In se vrnem na naš primer. Poglejmo si mi, tukaj napišemo še en SQL, tega bomo zaenkrat pisali malo drugače, zato da imeli več prostora. Poglejmo mi, kaj imamo v dimenziji produktov. Select, from, zvezdica, from, dimenzija prd se imenuje takole, se pravi F8. Tukaj imamo zdaj oba selecta, rezultata obeh selectov. In dimenziji prd imamo tukaj vrstico ID, ki nam enolično identificira en produkt. Se pravi, recimo, da si smislimo, 27, obročni kredit gospodarstva. Zdaj, kaj je dimenzija? No? Da si še to malo pogledamo. Ne? V dimenziji imamo neke stolpce, kot so ID, pa nek stolpec ZPR, pa kratko ime, pa dolgo ime, pa potem neka skupina, pa vrsta, pa razred, pa bilančna stran. Skratka, tega je tukaj v dimenziji kar nekaj, ne? In vse to je na voljo za analizo. To bomo si kasneje pogledali, na kak način. Zdaj si pogledamo tale join. Ne? Se pravi, tukaj imam nek stolpec ID, ki ima neke vrednosti in ena vrednost pomeni točno enolično oznako tega zapisa. To je podobno kot na tem videu, kot na tem tukaj predstavitvi, ko imamo tukaj vrstico,
ki mi enolično identificira Markota. 112. In to je moj stolpec ID. Potem pa drugo tabelo dogodkov, kjer tile stolpci, tele vrednosti nastopajo. Ne? To je pa moj, v moj FSTN je to tale stolpec. In tem stolpce jaz rečem vtičnik. Ne? In kaj moram jaz zdaj narediti? Jaz moram izvesti komando med, ki mi joina te dve tabeli, se pravi FSTN pa DPRD. In to naredim na ta način, da povem prvič join, drugič pa da povem, da sta v FSTN stolpec PRD enak stolpcu ID v DPRD-ju. Ne? Se pravi, da povem sledeče, da je v tabeli FSTN stolpec PRD isto kot v dimenziji PRD stolpec ID. To moram jaz povedati. In na ta način bom, bo potem računalnik znal te dve zadevi združiti. No? In dajmo zdaj napisati tu en tak select, kjer bom jaz to poskušal povedati. No? Se pravi select, pa dajmo za enkrat tukaj zvezdico noter, pa si malo več prostora naredim. From fstn join dprd. In zdaj, če to dvoje združim, rekli smo, da v teh selectih dajem tem tabelom neka začasne imena. FSTN bom imenoval tabela. Običajno, vedno, ko selektiramo iz teh osnovnih tabel, se pravi, ko se nanašamo na te srednje tabele, vsaj jaz, ko pišem, vedno tem tabelam dajem kratico T, ali pa alias, se temu reče. Ker je T pač vedno kot tabela. In to je to. Se pravi, T, te bom pa rekel P. In če se spomnimo iz videa o joinu, tu zdaj sledi on in moram v principu napisati to, kar imam tukaj napisano, s to razliko, da bom rekel, da je to tukaj T, tole tukaj pa P. In ta select mi v principu sedaj selektira, izbere vse zapise, rekli smo vedno iz ta večje tabele, iz FSTN-ja, kar pa mi vidite, dobil sem jih tukaj 500, vsi zapisi iz FSTN-ja, pri čemer so zadaj, najprej vidimo, tu so vsi stolpci, še vedno tisti vtičnik od DPRD-ja, to so vse stolpci od FSTN, če se spomnimo, da izberemo samo tega, vidite, tam tukaj OMIDX ID stanja je zadnje, če pa zberemo ta, pri DPRD, DPRD se pa začne z stolpcem ID pa ZPR, pa ime kratko, ne? V tem selektu, F8, pa imamo zdaj vse skupaj, vidite, tukaj se začne zapis za kredite. Ne? In če si zdaj zberemo tukaj pogoj, recimo pokaži mi produkte, se pravi where, TPRD je recimo 27, pa dajmo še ta pogoj tu gori, tega bom zdaj zapisal malo drugače, where ID je 27, ne? Če gledamo tega, ne? Tale select nam bo vrnil samo en zapis. Ne? Vete, en zapis v tabeli dimenziji produktov je pod ID samo en zapis. Pardon, ne vem, če sem prav povedal, v dimenziji produktov je pod IDM 27 samo en zapis. V tako skupaj izbrani tabeli, ali pa če pogledamo v STN, v to isto, where PRD je 27, če si tega izberemo, vidite, teh zapisov je več, vsi imajo vrednost 27. Ne? Ok, dam tole tukaj zbrisal, pa bom zagnal vse selekte, se pravi, zavidimo FSTN, več zapisov ima ustreza kriteriju 27. V DPRD je to samo eden, v FSTN je z tem istim združeno, pa imamo zdaj vse tiste zapise, ki smo jih prej izbrali iz FSTN, pa posod je zadaj pridružena informacija, tisti ID, vse, kar je v dimenziji od produkta. Ne? Vse to imamo zadaj in vse to je zdaj na istih zapisih. Ne? Če ta pogoj maknem in to zberem, vidim, da tukaj imam zdaj za 28 pa 34, recimo pogledamo si te dve vrstici, pa če potegnem malo desno, vidim, da imam tukaj pridruženo informacijo za produkt 28 pa za 34 in to gre na isti način, kot smo tu razlagali na tem videu, kako se to lepi. Ne? Pri stotki se poišče stotka in se dodeli od zadaj, pa se spet pri naslednji stotki se spet isto dodeli in to sem zdaj pokazal isto tukaj. Ne? Ok, zdaj pa gremo malo od tu dalje raziskovati zadeve. No? Zdaj, če ponovim, da te dve tabeli ne rabim več gledati, lahko to zbrišem.
Tale zvezdica, ne? Običajno mene ne zanima, mene zanimajo vsi stolpci. Se pravi, zvezdica pokaže vse stolpce, pa vse zapise v podkonskem lišču je le redko zanimiva. Kar pomeni, če imam ja že tukaj te aliase, ta T, pa tukaj P za produkte, si lahko začnem nabirati produkte. Pa bi rekel, iz produkta, iz produktne dimenzije mi daj nekaj, kar se imenuje bilančna stran. Pa mi daj iz produkta še nekaj, kar se reče razred produkta, razred, vidite, razred, ime PL pomeni, ime polno ime, potem pa mi daj iz FSTN-ja, se pravi iz tabele T, mi daj znesek. Gledamo, kaj zdaj dobim. Ne, se pravi, zdaj sem dobil prih 500 zapisov, s tem, da sem zdaj iz tiste skupne združene FSTN, na katero sem prilepil produkte, sem dodal atribute iz dimenzije produktov. Ne, ampak dobil sem posamezne zapise, ne, to se še spomnimo. Ne. Zdaj, kaj me posamezni zapisi redko zanimajo, se bom jaz to zdaj seštel, pa bom rekel sum znesek. In če seštevam, potem moram tu od zadaj te stolpce, ki sem jih sprejel navedel, reči tudi v grubaj. Ne. To moram tudi napisati. F8. Aha, zdaj pa že imam zadevo malo bolj zanimivo. Zdaj pa teh zapisov, če pogledam še samo 22. Ne, to pa zdaj že zgleda bolj zanimivo. Ne. Seveda je zadeva še tukaj čudno zložena, ker imam aktivo in pasivo, kar pomeni, da bom rekel order by p.bil stran ime polno. A? Zdaj pa dobim aktiva in pasiva, dobim oboje skupaj. A? Tale roll-up, vedete, to je bilo fajn imeti neke seštevke. Ne? Zdaj to orodje ni namenjeno najbolj za nekakšno napredno oblikovanje podatkov, ampak eno zanimivo z eno finto pa vseeno pozna. In sicer temu se reče roll-up. To je zdaj zelo napredna zadeva, ampak jo bom vseeno pokazal, namesto order by, roll-up avtomatsko tudi to naredi, ne? Se pravi, da zloži. Ampak ta roll-up mi zadeve sešteva. Kar pomeni, da si bom zdaj malo pomagal z eno napredno zadevo, ki ni toliko zdaj za ta video, ampak kljub temu, ne? Da vidimo, kaj bomo ven dobili. Nisem niti pripričan, kako mora ti oklepaj biti. Aha, evo ga, ne? Se pravi, zdaj imamo aktivo sešteto. 6 milijard, karkoli so ti zneski, ne? Pa na pasivi imam ta seštevek, pa imam nekega skupnega, ki mi pač nič ne pove, ne? Ampak tega pač ignoriram, ne? Kot rečeno, to orodje, SQL ni zdaj orodje za ne vem kako hudo oblikovanje podatkov, ampak predvsem za pridobivanje podatkov. Ne? Se pravi, ta grubaj, bom zdaj vseeno dal malo komentar, pa napisal tistega klasičnega nazaj, brez roll-up, pa zadaj order by, zato bomo lažje sledili. Tu sem samo pokazal, zato da vidimo, da se daje zadeve posortirati. Aha, še prej order by, brez tega, kar pomeni, vidite, zdaj imam tu aktiva, pa pasiva, zapisal je zgolj 22 in tu imam neke zneske. Ne? Ker vem, da imam zvezdo FSTN in da je ta zvezda praviloma hrani stanja, in se ta stanja očitavajo in odlagajo, je treba skoraj vedno upoštevati eno zadevo. Zdaj, vidite, zdaj sem sešteval zneske kar poprek. Se pravi, ne glede na to, koliko nekih stanj pa očitkov imam v tej tabeli. In zdaj, lahko si to dodam tukaj ali pa naredim analizo te tabele malo prej. Preden se lotim pisanja takega selekta, pa si pogledam select, napišem drug select from STN. Vem, da je tu nad polje noter, ki se imenuje datum NBR in namesto, da se štejem, bom tukaj preštel, koliko je zapisal count. Od zadaj moram napisati group by t.datum nabora. Če označim ta select in ga izvedem, vidim v rezultatu, da imam v FSTN trenutno v tej zvezdi, v tabeli mer, imam dva nabora podatkov, 31.7.20 pa 31.8.20, pa oba da imate približno 136 tisoč zapisov. Ne? Kar pomeni, da sem jaz v tej tabeli sešteval dvojna stanja. Ne? Če hočem dobiti kaj bolj smiselnega, moram narediti ali where t datum nabora. Datum nabora je 31.7.2010
Na ta način bom, aha, bom ga zdaj izključil, da bomo videli, da druge številke pridejo. Se pravi, izvedem tega, vidite, da imam zneske, recimo 187, 3 milijarde nečesa, zdaj bom pa ta pogoj vklopil. F8 in so tile zneske drugačne, ne? To je bilo prej 3 milijarde. Ne? Mi ogledaj tole, kar tukaj pišem, ne? Dvakrat minus, se pravi, pomišljaj pomeni, da je to komentar za to orodje in potem orodje, ko izvaja SQL, to ignorira, se pravi, na ta način določene dele SQL-a vklapljamo ali izklapljamo. Ne? No, druga varianta pa je, da bi si tukaj spreda dal stolpec datum nabora in bi pogledal obojne podatke, se pravi, t.nbr, pa order by t.dat.nbr. Kaj se bo zdaj zgodilo, ko to selektiram, bo rezultat kak drugačen. No, pogledajmo. Pojavil se je novi stolpec. To je zato, ker sem v select delu SQL-a napisal novi stolpec. Ne? Se pravi zapisi. Zapisal pa ni prav dosti. Zakaj imam 31.7? Jaz dokaj imam pogoj vklopljen, ki mi reče, pokaži mi zapise. Samo tiste, ki imajo v tem polju 31.7. Če ta pogoj izključim, in ponovno zaženem, pa vidimo, da imam zdaj tukaj, aha, 31.7, zadaj imam pa 31.8. Zdaj sem pa izbral obojne in jih ločim. Čisto kot zanimivost, to zbrišemo, ker tega zdaj ne rabim, čisto kot zanimivost, dajmo pogledati ta select, čisto malo drugače, in to skopiral sem, ne? Se pravi, imam kopijo, dajmo tri selecte, ne? Aha, podpiči, ne delam od zadaj, kar je neprijazno. Ampak dokler selektiram vsakega posebej, ni problem. In dajmo tu zamenjati samo tole, da bom tale datum nabora pokazal od zadaj. In sicer pred zneskom. Datum nabora. Pa order by bom zamenjal. V group by je načeloma vseeno, kako so zapisani stolpci, kar pomeni, da tukaj samo zamenjam tole. Pa si pogledamo ta dva selekta. Ta prvi je isti, kot je bil prej. Ne? Se pravi, imamo datum nabora, pa produkte z zneski, pa potem drugi datum nabora, 31.8, ne? Z produkti in zneski. Ne? Tega sem pa rekel drugače, se pravi, datum nabora sem dal sem, pa zložil sem drugače. Ne? In zdaj vidimo, da imamo aktivo, recimo krediti ne bankam, in imam 31.7. stanje 1.585, 31.8. pa stanje 1.580. Ne? In že analiziram lahko produkte, na ta način, da primerjam iste postavke v bilanci po času. No, ok, tega drugega sem samo malo kot zanimivost tukaj pokazal. Ne? Skratka, vidimo, da lahko si podatke z order by oblikujemo na tak način ali drugače. Se pravi, sortiramo enkrat po datumu, pa znotraj istega datuma celo bilanco. Po drugi strani pa lahko rečemo, aha, pokaži mi bilance, pa jih primerja, pa izloži na ta način, da bodo po datumih iste postavke skupaj. Ne? Damo tega drugega zdaj zaenkrat zbrisati. In se vrnemo k prvemu. Se pravi, dajmo samo tega dogor. Select, pa F8, da dobimo nekaj ven. Pa tudi tega bomo zdaj zaenkrat rekli, sem ukvarjali samo z enim naborom podatkov, se pravi, samo 31.7. In to je zdaj naša bilanca. Zdaj, eno stvar, ki sem jo pokazal, ne, verjetno, če pa ne, pa tu ponovim, ne, tukaj, vidite, je zdaj mi napisano v glavi tega stolca sum t znesek. Vsak stolp je zdaj lahko posebej imenujem, pa bomo zdaj temu stolpcu rekli kr znesek. Ja, to je samo ime tega stolpca v tem selektu, vidite, zdaj ne piše več sum. Da, samo da demonstriram, tu bi lahko napisal karkoli, xxx. Ne. Skratka, vse, kar je za nekim v selektu navedeno za nekim imenom stolpca, pred naslednjo vejco se bo potem v rezultatu pokazalo tu gor. Ne? Se pravi, zdaj ta xxx prenesem v znesek nazaj. Ta raz ime pl, raz ime pl, to bi pomenilo razred produkta. Razred produkta je hierarhično višji nivo od produkta. Ne? V naši dimenziji, spet skačem na novo, intermezzo, select all from dprd, če pokažem, pa pokažem samo en zapis, ne, imamo tukaj osnovni nivo, pa imamo nivo skupine, se pravi skupine produktov, te skupine se seštevajo v vrste produktov, vrste se seštevajo v razred, razred pa v bilančne strani produktov. Ne.
To je ena hierarhija, ki je izvedena v dimenziji produktov. Lahko v vsaki dimenziji lahko imamo več dimenzij, več hierarhij, v našem demo modelu je pač samo ena. Se pravi, se vračam tukaj nazaj in rečem raz pl, recimo, da je zdaj za nas, bom temu stolpcu rekel samo prd, ker v tem konkretnem selektu pač to smatram kot produkt. Ne? Aktiva, pasiva, recimo, da mi ni všeč, da tukaj piše aktiva, pasiva, da bi bil zadovoljen, da tukaj piše samo ap, bom izbral drug atribut na mesto, ali pa ne bom drugega atributa zbral, bom zbral oba dva, da pokažem, se pravi tak, pa produkt. Vidite, ko napišem tukaj p pika, ne? P pika mi on pokaže vse stolpce tabele p. Tabela p pa je ta tabela tukaj. Ne? D, pr, d, ki sem mi potem rekel, da se imenuje v tem SQL-u p. Se pravi p pika bilančna stran ime kratko. Ker sem dodal stolpec, moram dodati stolpec tudi v group by, drugače bo jezden na mene. Ne, vidite, in zdaj sem samo pokazal oba stolpca in enega ne rabim, ga zbrišem ga tudi iz group by dela, pa ga zbrišem, kje ga še imamo, tudi tukaj ga ne rabim več, se pravi ime kratko, zdaj sem nekaj zaštrikal, tole rabim tega, enega sem preveč zbrisal, pa moram tega tukaj naštrimati. Mislim, da je prav. Bomo videli. Aha, ne, zdaj imam tukaj AP. Zdaj pa me še samo nervira, ker je tale, to ime tako dolgo, pa bom temu tudi rekel AP samo tukaj. Ne. Ja, pa bo že zadeva kar neka klepo zgledala. Ne. Zdaj, če vem, da je to 31.7, da sem v pogoju, da imam v pogoju 31.7, pa ne rabim tega videti na poročilu, lahko tudi tale stolpec vem vržem. Zato, da mi ne dela gužve. Tako, zdaj pa imam tukaj, evo, že kar neko, eno lepo, takšno bilanco. Ki mi enostavno, en SQL, kaj mi ta SQL naredi? Ta SQL mi se šteje po produktnih razredih, mi se šteje vse zapise po polju znesek, se pravi mi da, rečemo, da je znesek, je znesek posameznega cashflowa, in jih loči po aktivi in pasivi. Zdaj, stvar, ki me tukaj seveda lahko takoj začne nervirati, rečemo to, da izbrišem, stvar, ki me lahko takoj začne nervirati, pa si bom shranil tale SQL, rekli tukaj en temp, ker takno je x safe, da se kaj ne zgodi, je, da imam tukaj dokumentarno poslovanje na začetku, pa pol neko gotovino, pa izvedene finančne inštrumente, skratka, to imam očitno zloženo po, tako kot sem rekel, po imenu razreda. Ne, zdaj, če pogledamo, mi imamo v naših modelih, imamo vse dimenzije oblikovane na ta način, recimo, si pogledamo tole dimenzijo, select d, pr, d, še enkrat, aha, kaki select pa je to, select zvezdica from dprd f8 in dobim rezultat. Tukaj imam nek stolpec zpr. Se pravi, tile štiri stolpci so stolpci osnovnega nivoja. Imamo ID produkta, pa neko zaporedno številko, pa kratko ime, ki očitno ni upisano, pa dolgo ime produkta. Ne? Potem pa imamo štiri stolpce za višji hierarhični nivo, pa imamo spet ID skupine, pa zaporedje skupine, pa kratko ime, pa dolgo ime. Ne? Skratka, tale ZPR, ne, je tisti, kjer smo mi v dimenziji, če tu napišem order by ZPR, vidite, 1, 2, 3, kjer smo mi že v tabeli v dimenziji specificirali nek vrstni red produktov, ki je naš, rečemo temu, preferenčni vrstni red. Mi seveda lahko če se vrnem na oni select, vedno lahko sortiramo stvari po abecedi, ne? Lahko pa rečemo, da namesto, da ne tukaj po abecedi sortiraj, mi sortiraj po ZPR-ju, ki ga imam za razred definiran. Se pravi, raz ZPR. Zdaj, če to napišem v ZPR-ju, moram dodati tudi v group by, to je pač tako pravilo, F8. Vidite, zdaj pa ta stvar že izgleda malo bolj zanimiva, ne? Malo bolj logična. Gotovina, likvidna sredstva, krediti bankam, krediti ne bankam, skratka v bančnem nekem okolju je to, rečemo temu, nekaj, kar gre po nekih likvidnostnih lastnostih nekih produktov
in je mnogo bolj smiselno kot tisto, kar je bilo prej po abecedi. Ne? Isto na pasivi, sredstva denarnega trga, najeti kriti, vpogledne vloge in tako dalje. Ne? Skratka, uporabil sem stolpec za poredje razreda in s tem dobil zapise sortirane v nekem preferenčnem vrstnem redu. In če, kolikor uporabljam tale stolpec v vseh svojih poročilih, bodo recimo te vrstice vedno enako sortirane. No, to je en tak mali trik. Ne? Zdaj pa pogledajmo, kaj se da tukaj še od zadaj pogledati. Recimo ena stvar, ki nas lahko čisto analitično zanima, ali pa recimo, da smo tisti, ki moramo za podkon skliče skrbeti malo bolj sistemsko, nas lahko tudi zanima, koliko zapisov je od zadaj. Se pravi, dodamo count, še enkrat tisti zapis, pa tukaj tudi lahko spremenimo, stzap recimo, in dobimo, koliko je posameznih zapisov po nekih razredih produktov. Ne? Kaj bi ta rezultat pomenil? Poglejte, se pravi, pomeni, da krediti ne bankam v tem mojem modelu, v naši tabeli imajo največ zapisov, noter je 74 tisoč zapisov. Ne? Pa pod produktnim razredom, ki zajema ostalo aktivo, je 34 tisoč zapisov. Ne? Pasiva vidimo, da ima manj zapisov, kar je logično, saj na pasivi so, pa, so depoziti, ki imajo pravilo pa en cash flow, na aktivi so pa, so pa krediti, ki imajo pravilo po več cash flow na en saldo. Ne? Zdaj, če bi nas, dajmo zdaj zadeve malo poglobiti tole naše vprašanje, pa analiziramo to našo stvar po produktih malo bolj globoko. Recimo, prvo, kar bom naredil, bom tukaj dodal v ime stolpca razred, zato da bom ločil med razredom produkta in tem, kar bom dodal sedaj. Se pravi, dodam malo nižje, en hierarhični nivo nižje po dimenziji, pa rečemo vrsta produkta, pa jo imenujemo vrst PRD. Tole moram dodati v group by, pa dodavam še vrst ZPR stolpec, ki vem na pamet, da je noter, zato ker bom tukaj kar sortiral po pravilnem vrstnem redu. Ne? Se pravi vrst ZPR F8, aha, kaj sem pa zdaj dobil. Ne? Zdaj sem pa dobil razrede produktov razbite po vrstah, ne? Krediti bankam. Vidim, da imam pri vrstah recimo razdeljeno krediti gospodarstva, odkupi, terjatev. Pri vrednostnih papirjih imamo vrste lastniški vrednostni papiri, dolžniški skladi. Ne? Rečemo, da me ta zadeva ne zanima toliko, pa bom zdaj tole vrsto samo razporedil, samo bom preimenoval oziroma bom vzel skupino, ki je še en nižji nivo, se pravi, samo izberem drugi atribut, rečemo tudi skupina. Jasno, vse ostalo moram popraviti tudi vse posod drugje, se pravi, vse posod, kjer piše, kjer je do zdaj pisala vrsta, mora pisati skupina, SKP, SKP, aha, zdaj sem pa dobil malo več, ne? Se pravi, recimo krediti ne bankam sem dobil malo več. Zdaj, jaz bi lahko tudi tole naredil v pogoj, pa bi rekel, where dodatni pogoj moram dodati za end, t pika, pardon, p pika, vrednost v razredu produkta, ime pl je, ker gre za znakovno polje, moram tukaj dati narekovaje, je krediti ne bankam in dobim samo rezultat za krediti ne bankam. Ne? To bi bil zdaj drill down. Ampak je drill down za samo določeno skupino, ker me recimo, če ga izklopim, ne zanima cela bilanca, ampak me zanima od tiste moje prve slike, ki smo imeli, me zanima samo krediti ne bankam. Ne? Zdaj, malo sem bil nerodno, ko sem šel ta select pisati in sem zgubil onega prvega, zato bom zdaj naredil kopijo tega selecta in onega na hitro ven pobral. Se pravi, tistega prvega smo imeli brez skupine, se pravi, vse, kar ima veze s skupino, vržemo ven in evo ga, mislim, da je bil takšen. Ne? Se pravi, mi smo tukaj zdaj dodali še skupino produkta, in so vsi ti razredi razpadli na več zapisov, če pogledamo oba. Se pravi, to je ta kratek izpis, potem pa ga poglobimo in imamo, evo, krediti ne bankam razbito, pa vrednostni papiri razbito, recimo vrednostni papiri na delnice, deleži, zakladne menice in tako dalje. Ne? Vidite, tudi zneski začne razpadati. Ne? In če pogledamo, še vedno obročni krediti gospodarstva so tisti, ki nam, če tu zdaj uporabimo orodje, pa kar rečemo, pokaži nam, ta izpis zdaj po številu zapisov, ne? Vidite, da krediti ne bankam nam požrejo največ zapisov. Ne? Ostala aktiva ima še 31 zapisov,
pa sledijo obročni krediti prebivalstva, pa okvirni krediti prebivalstva in tako dalje. Ne? Če tu poklikam, se vrnem v svoj osnovni sort. Seveda lahko jaz tole, tale query, zdaj vidite, tu gor imam zdaj dva, malo mi zmanjkuje prostora, ampak tu gor sta zdaj narisana dva, ne? Pa temu tega drugega bom zdaj skopiral, samo da pokažem, da je možno, se prezamamo tri, evo tri, da je možno tudi recimo brez tega produkta, vkolikor nas ta produkt ne zanima, ne? Oziroma brez tega stolpca, brez razreda, ne? Se pravi, kaj naredimo, pač ne izberemo teh stolpcev, razred gre ven, vse, kar ima veze z razredom, gre ven in če pošljem zdaj tale, vidite, to je bil osnovni kratek select, ta je ta kombiniran, ki ima dva nivoja, razred pa skupino, tu pa imamo samo skupino. Ne? Ne, če vklopimo ta pogoj, vidite, pa imam, zdaj vem, kar je, ne? Brez da to pokažem, ne? Če smo v tem selectu tu zgore, ne? Če uporabljam ta dva selecta, F8, če uporabljam tale select, tukaj zdaj vklopim tale pogoj, se pravi, obakrat imam izbran kriterij krediti bankam, ne bankam, ampak tu vidim ta stolpec, razlika je, da ga pa tu ne vidim. Ne? In v tem primeru mi tudi ni zanimivo, ne? Če vem, da ga imam izbranega v kriteriju. Ne? Se pravi, tu ga bom ven zbrisal, tukaj ga pa vidim. Ne? No, tu sem zdaj ta pogoj napisal na ta način, da sem rekel, aha, polje, razred ime polno, mora biti enako krediti ne bankam, tako kot sem ga videl tam, ampak dobra praksa je, da vsaj pri teh osnovnih dimenzijah, kot so recimo produktna dimenzija, je sigurno osnovna, tudi si pogledamo, kaj je tista, kaj je ID, ne? Se pravi, kaj so ID in pogledamo, še tukaj bomo dodali zdaj pri razredu še ID zraven v tem selectu, p.raz.id, pogledamo še enkrat ta select. Ne, to so tile ID-je, jasno, ko bomo delali poročilo za upravo, takrat teh ID-jev ne bomo kazali. Ne? V principu pa ni slabo, da se tile ID kot številke v okviru organizacije nekako udomačijo. Ne? Ampak zakaj jih zdaj omenjam? Ne? Ker sem prej ta tekst pisal v svoje povpraševanje, kar ni problem, če pišem povpraševanje za enkrat namen. Če sem pa jaz to povpraševanje shranil in ga non-stop uporabljal, se pa zna zgodi, da mi bodo te teksti spremenjeni. Ne? Kaj pa je konstanta, v podatkovnem skladišču so pa vedno ID-ji. Ne? Se pravi, mnogo boljši sistem, ki ga jaz vedno uporabljam, je, da namesto tega pogoja, kjer pravim razred ime polno je kriti, ne bankam, napišem nekaj takega. Se pravi, tega izklopim, pa napišem tukaj raz ID je 12 in si potem v komentar napišem, da gre za krediti, ne bankam. Zato pač vem, kaj ta 12 pomeni kasneje, ko gledam ta select. Zadeva je čisto ista kot prej, se pravi, če pogledamo enak dobim rezultat. Rezultata sta čisto enaka, s to razliko, da če pogoj zapišem na ta način, da z ID-jem napišem namesto z imenom, da imam ta SQL napisan na ta način, da je zelo malo verjetnosti, da bo vsebinsko čez čas postal neadekvaten, zaradi tega, ker bi nekomu ne bi všeč naziv krediti ne bankam, ampak bi rekel recimo krediti dani ne bankam. Ne? Če bi imel napisan ta tekst, mi ta tekst potem kot pogoj ne bi več našel pravilnik zapisal z uporabo ID-jev, pa ostaja vedno vse pravilno. No, če povzamem zdaj, do kam smo zaenkrat prišli, ne? Se pravi, kateri se bom še enkrat se izvedel, F8, vidim, da imamo tri selekte. Prvim sem izbral razred produkta, zloženo po aktivni pasivni, se pravi po strani bilance. V drugem sem kombiniral, k razredu sem dodal skupine. V tretjem našem produktu pa sem izbral samo določeno skupino z kriterijem razreda in pokazal samo skupino pod tem razredom 12. Ne? Zanimala me je število zapisov in zneski. Če gremo zdaj malo dalje za našo analizo, bomo najprej zbrisali te število zapisov, ker za dalje ni več zanimivo. Tole tu gor bom pobrisal, ker me zaenkrat tudi ne zanima več. Pa ne, pustil bom, vse ni problema. In recimo, da bi jaz zdaj tukaj
Aha, tole še, ne? Se pravi, naš osnovni select smo vedno izdelali iz zvezde stanj. Pravi, če pokažem tole našo slikico, se pravi, iz te zvezde tukaj, iz zvezde stanj, ki smo ji pripeli eno od dimenzij zraven in smo analizirali zneske v tej dimenziji po teh produktih. Ne? Zdaj bomo pa poskušali še kaj dodati. In recimo ena dimenzija, ki bi nam lahko bila zanimiva, je bilančni objekt. Kaj bilančni objekt je, bomo videli takoj. Poglejmo si najprej en select posebej samo v to dimenzijo, da bomo dobili občutek, kaj so bilančni objekti. Se pravi, izberem novo okno, select, zvezdica from the bill obj, F8, pa tu zložim nekak po nekih ID-ih, pa vidim, aha, pod ID-em 10 imam glavnico, pa popravek vrednosti glavnice, obračunane obresti, razmene obresti, planske obresti, amortizacija, obračuneni stroški, provizije. Ne? Skratka, gre za dimenzijo, ki na nek način segmentira bilanco stanja po nekih elementih, ki mi rečemo bilančni objekti. Ne? Kako smo rekli, se join napiše, potem, ko povem, katero tabelo bi želim joinat, sledi keyword on in potem moram povedati dva stolpca, tisti vtičnike moram identificirati, dva stolpca, ki sta enaka v obeh, ki v obeh tabelah nosita enako informacijo. In sicer rečem, v moji STN tabeli je to stolpec bil obj, ki je enak moji, aha, tu sem pozabil dati alias tej tabeli, rečemo v tem selektu tej tabeli govorili bo, pa si še to poravnam, zato da vidim, kje imamo skupaj zadeve. Se pravi, FSTN rečem T, produkt rečem P, bilančni objekt rečem BO. In BO ima ta isti stolpec ID. Se pravi, ta join je tisto, kar zdaj lahko načeloma tole pišemo, rečemo, če si pišem novi select, select zvezdica from FSTN T, lahko ta join, ali pa kar oba dva recimo, kar skopiram, pa imam to že tu na voljo. No? Skratka, ta join je, rečemo temu, copy-paste enabled. Ne? Če je napisan na ta način, ga lahko zgolj kopiramo iz ene stolpca na drugega. Ne? Se pravi, če pogledam, kaj sem zdaj dobil v tem selectu, praktično je vse enako. Jasno, jaz sem samo v tej dimenziji vpel enega zraven, ki imamo tisto slikco. Nimamo. Aha. No, ok, za temi vtičniki sem vpel enega zraven in sem ga dal na voljo za analizo. Ne? Se pravi, jaz ta trenutek lahko začnem tu gor navajati stolpce, če pogledam, kjer imam zdaj, bilančno stran, ki jo imenujem AP, pa ime skupine, ki imenujem SKP-PRD, pa sum znesek, to so moje trije stolpci. Ne? Jaz zdaj lahko tukaj zadaj razbijem recimo tole po BO stolpci, katerega koli izberem. Pa rečemo, da izberem ime PL, pa mu rečem kar, naj bo kar tak zaenkrat brez aliasa, moram dajmo pogledati, kaj se zgodi, če jaz tega zdaj ne dodam v group by, se pravi, dodal sem stolpec v select element SQL-a, nisem ga pa v group by dal in se program začne razburjati, not a group by expression, ok, in mi tukaj zadečo počrta, da ta stolpec manjka v group by expressionu. Ne? Se pravi, ga zgolj dodam tu od spodaj in zadeva deluje. Ne? Zdaj pa imam še nekaj prej, prvi, drugi, tretji, aha, spet sem bil toliko spreten, da se onega nisem prej shranil, pa ga zdaj podvojim, copy-paste delam, pa spet ven mečem to, kar sem naravno kar noter dal, se pravi tole ven, pa zdaj primerjam ta oba dva selecta, se pravi tega, pa onega spodaj, ki sem naravno kar napisal, se pravi, ta je naš prejšnji, ne? Vidimo, imamo skupine produktov, zdaj pa so te skupine produktov razbite recimo po bilančnih objektih. Ne? Zdaj ime PL mi jasno spet nič ne pove, zato bom temu stolpcu rekel tukaj BO ali pa bil OBJ. Evo ga. Ne? Se pravi skupina produktov razbito po tem. Ne? Na kak način imam zdaj te stvari, bilančne objekte sortirane, na kak način so zložene vrstice? Ja, niso zložene, zaenkrat je kar poljubno, ker v order by nisem ničesar povedal. Lahko bi rekel, order by še bo, pika, kaj imamo gor prikazano, polno ime, pa bi bilo to zloženo po abecedi,
Kar je zdaj čisto slučajno zanimivo, ne? Mogoče pa ni to tisto, kar bi nas zanimalo, kar pomeni, da bomo na mesto sortirane po imenu uporabili stolpec ZPR, ki je ravno tako na volji v dimenziji, v vseh naših dimenzijah, ki jih mi delamo, imamo vedno tele BOZPR stolpce. Kaj se bo zdaj zgodilo, ko izverjam, spet nisem GroupBy dodal in spet dobim isto napako, ni v GroupBy seznamu, kar pomeni tole, dodam tu zraven, pa bo zadeva delovala. Zdaj pa imam zadeve zložene po nekem naprej določenem vrstnem redu, ki op, aha, vidite, tu se zdaj vidi, ne, da so provizije, ne, imamo obračun obresti, pa potem provizije, pa potem spet obračune stroške, skratka, da to ni več po abecedi. Ne. Zdaj, ko vidimo, kaj imamo vse tu noter, ne, ugotovimo morda, ne, da v naši analizi mi ne rabimo opazovati vsega tega, kar nas ta trenutek zanima. Recimo, tu vidimo so popravki vrednosti, ne, in rečemo, da nas zanima samo bruto bilanca in potem rečemo, popravki vrednosti nočemo imeti. Ne. Se pravi, kako bi to naredili? Spet bi lahko rekli, polje, bilančni objekt ni tole, pa ni tole, pa kje še malo, pa ni tole. Skratka, rekel bi v tukaj v pogoju bi pisal vse to, kar je seveda hecno, to se tak ne dela, zato se uporabljajo ID bomo tukaj rekli, ali pa, vidite, tu je zdaj vseeno, ali napišem, bom kar napisal oba dva, ali napišem bil OBJ iz tabele STN, ali BOID, ne, se pravi, ta dva stolpca imata enake vrednosti, ne, zato bom tukaj zdaj napisal oba dva, zato da pokažem, da je to res, jasno moram jih dati tudi v GroupBy. Vidite, čisto vedno imate te dve vrednosti enake, zato ker tak joining deluje. Ne? Se pravi, bomo to dali ven, BOID, recimo ven, tule tudi. Jaz vedno raje uporabljam vtičnik iz FSTN-ja kot ID iz dimenzijskih tabel, ker ti so ponovadi na voljo, brez da dimenzije zraven joinam. In ko se enkrat te številke naučiš, polkar lahko marsikaj narediš. Ne? No, če si mi pogledamo dimenzijo bilančnih objektov, skačem v novo, v novo okno. Bil OBJ, se pravi, gledamo dimenzijo objektov. Vidimo, da imamo spet tukaj neko hierarhijo noter. To so elementi osnovnega nivoja, tu pa neki H, ID. Ne? In tukaj lahko vidimo, da imamo v, recimo, na hierarhičnem nivoju bilančnih objektov, imamo več stvari opredeljene kot glavnica. Ne? Vite, tu je vedno glavnica, tu so pa glavnica po pravih vrednosti, obračunska glavnica, t. Ne? Se pravi, jaz bi si lahko zmislil pogoj, HID je 10 in bi s tem dobil samo tiste bilančne objekte, ki se tičejo glavnice. Ne? Če skočim nazaj v svoje okno, ker imam dimenzijo bilančnih objektov že joinano, lahko v pogoju napišem tudi sklicevanje na ta stolpec in rečem HID je 10, pa si to napišem kot glavnica. In zdaj tele selekte od spode, select, ko bom vrnil rezultat, tele provizije in vse te stvari bodo zginile. Na, in potem vidim, da še imam pri krediti v glavnem na področju glavnice samo objekte, kot so glavnice in popravek vrednosti. Na. Ampak to ni to, kar sem jaz hotel, jaz sem hotel ena druga stvar, se pravi to zbrišem. In vrnem nazaj, jaz sem hotel bruto zneske gledati, se pravi brez popravkov vrednosti. Če se vrnem v okno, kjer sem napisal select vsega tega, vidim, da imam na dimenziji tudi en stolpec, ki se imenuje popravek vrednosti, da, ne. In tisti, ko imajo da, tisti so popravki vrednosti. Ne? Se pravi, tu bi lahko dodal pogoj, where PPRV vred je da, pa je 8, vidite, in dobim samo tiste bilančne objekte, ki imajo tu popravek vrednosti, da, ki so torej popravki vrednosti. To tudi z nazivom vidimo, ne? Se pravi, če rečem tisti, ki so ne, dobim pa samo tiste, ki to niso. In če dam ta pogoj, v moj select, se pravi, če dodam tukaj end, bo pika popravek vrednosti, tak naredil, aha, je ne, potem se bodo te številke, ko jih bom zdaj selektiral, spremenile. Prvi tri popravki bodo zginili. V bistvu bodo samo popravki zginili. No? Ne? Pa imamo noter
Te zneske zdaj, ki so selektirani, so ostali še samo bruto zneski. Ne? Jasno, ta pogoj lahko jaz zapišem tudi tu zgore, ne, v ta svoj inicialni select, ki smo šli, če pogledamo, smo šli tole, ko je bilo tukaj skupaj dano. Ne. Ampak v tem selectu še nimamo vključenega pogoja, da gledamo bruto številke. Se pravi, tu noter so popravki vrednosti zraven in popravki so predznačeni negativno in so te zneski neto. Ne. Če tale pogoj prenesem v zgornji select, kar lahko dodam, ne, potem se bodo te vrednosti zdaj spremenile, če pogledamo, bi se morali povečati, da, in so večje. Ne? Skratka, tu imamo, vidite, izgled tega je enak, ker stolpce nismo dodajali, samo smo rekli, spremenili smo kriterij, katere zapise naj upošteva v ta naš rezultat. Ta znesek tukaj se imenuje znesek samo kot ime, v principu pa seštevamo vrednosti. Ne? Ok, za zaključek bi rad naredil tukaj še en select, ki nam pokaže, kako lahko zdaj to celo zadevo jasno pokažemo celo brez produktov. Na, kje imamo mi tisti naš zadnji select, je bil tale, ne, kjer smo imeli skupine produktov, razbite po bilančnih objektih. Ne. Pred tem smo imeli select, če pokažem samo ta dva zadnja, ne. Pred tem smo imeli select, ki je prikazal samo skupine produktov, pa smo dodali en stolpec raven, ki je te skupine razbil po bilančnih objektih. Jasno, kadar želimo, lahko tudi zdaj te skupine damo ven, to je zdaj bolj kot mehanika nekega selecta. V tem primeru vsebinsko čisto ni smiselno, ne? Ampak kljub temu recimo damo skupine ven, pa bomo ravno tako dobili neko informacijo, ki je lahko zanimiva, se pravi skupine pobrišemo ven, pa pogledamo, kaj bo en prišlo. Ne, pomeni naša aktiva na teh pogojih, se pravi krediti ne bankam z popravki vrednosti je ne, ima naslednje bilančne objekte. Na glavnicah ima 1,6 milijarde, na obračunih obrestih ima 27 milijonov, na razmenih obresti 1,8 milijona in tako dalje. Ne. Tukaj lahko tudi zdaj recimo tole izločim in pogledam in dobim tudi popravke vrednosti. Ne. Se pravi recimo na glavnici, imamo 1,6 milijarde, na popravkih vrednosti glavnice pa imamo 84 milijonov. A? To bi zdaj bilo to. Pa pogledamo, kaj smo danes v tem videu si pogledali. Se pravi, napisali smo koliko. Prvi, pa drugi select, pa tretji select. To pišem komentarje, ki orodja ne motijo. Pa četrti select, pa peti select, se pravi, napisali smo 5 selectov, pa bom zdaj zagnal vse, pa gremo na hitro skozi, kaj je Kerry naredil. Ne? Na prvem selectu smo dobili aktiva po razredih produktov, se pravi, aktiva pasiva, bilančna stran, pa razredi produkta, pripadajoči zneski z število zapisov. Naslednji zapis, naslednji select smo te razrede razbili po skupinah produktov. Ne? Dodali smo pogoj datum nabora. Naslednji zapis smo izbrali samo en razred, se pravi samo razred 12, tale tukaj, ker nas je samo ta zanimal. Ne? Smo izbrali samo 12 in prikazali samo skupine produktov po zneskih. Na to nas je zanimalo, kako so ti zneski sestavljeni po bilančnih objektih. Joinali smo novo dimenzijo, se pravi, rekli smo join bilančnih objektov in dobili vse skupine produktov razbite po bilančnih objektih. Naslednjem pa smo te skupine produktov vzeli ven in smo rekli, zdaj pa zanima samo aktiva, se pravi samo te skupine produktov, če se spomnimo, so to razred produktov krediti ne bankam in smo rekli, da nam pokaže samo bilančne objekte v tem izbranem razredu. Na ta način bi lahko kombinirali katerekoli dimenzije, kar pa bo prikazano v naslednjem videu, ker ta je že dolg, približno 55 minut. Vabim torej k ogledu naslednjega videa.